33 dijakov si je prislužilo Krkine nagrade za 20 raziskovalnih nalog. Za spodbudo pri njihovem nadaljnem raziskovanju pa je 56 srednješolcev, avtorjev 29 raziskovalnih nalog, prejelo Krkina priznanja. Vsako leto se jih približno 100 odzove, nekateri sami, nekateri v manjših skupinicah, ampak pomembno je, da se odzovejo kljub množici drugih interesov in možnosti. Svoje dosežke z področja naravoslovnih ved so najboljši dijaki predstavili na simpoziju pred podelitvijo nagrad. Raziskovanje jim pomeni ogromno. Da se naučim nekaj novega, pa tudi mogoče, da nekako pomagam, nekako izboljšati, ne vem, družbo recimo, nek tak, tako da daš nek tak svoj majhen košček v življenju. Krkina nagrada je lepa referenca za naprej, pravi novomeški gimnazijec. Da ti nek način odpre vrata v bolj kasnejši svet, se pravi fakultete, mogoče možnosti za delo. Ne vem, lahko pol napišeš, ne vem, na življenjepis, prejemnik Krkine nagrade. To je že vsaj nekaj, ne, nek štart. Sklad Krkinih nagrad prispeva k priljubljenosti raziskovalnega dela med študenti, dijaki in mentori v izobraževalnih in raziskovalnih ustanovah. Kakovost nalog je na zavidljivi ravni, je poudarila Vida Škrabanja. Ampak prav vseh se lahko začuti tista radovednost, vnema zagnanost, želja doseči nekaj in v tem duhu tudi nadaljevati. Dijaki so vnovič prijavili vrsto zanimivih raziskovalnih nalog. Pri raziskovanju so upoštevali multidisciplinarno naravnanost, ki je v farmacevtski industriji odločilna za uspešno razvojno raziskovalno delo.